Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. In gospodje, tudi reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Danes je najboljši možni ponedeljek za šolarje, namreč zadnji šolski dan. Kaj je bilo v tem šolskem letu in ali so bila kakšna odstopanja v dobro ali v slabo? Na to sem želel dobiti odgovor, zato sem zdaj pred eno od mariborskih osnovnih šol. Dobar dan, gospod učiteljica. Profesorica, ja. Profesorica, pardon, se pravičujem, čestitke za še eno uspešno opravljeno leto. Ja, glede, to morate mojim dijakom čestitati, to je moje delo, sicer pa ja, sem pa jaz tudi vesela, ja, da je za nami še eno leto. Lahko se pohvalim, vsi so naredili, popravnih ni, tako da počitnice se lahko začnejo. Vidim pa, da ste tudi kar nekaj šopkov dobili, ne? Ja, res je, tako očitno so bili z mano zadovoljni. To je tudi neka potrditev, ne, za mene kot profesorco. In tudi za vas, da zdaj začnejo počitnice, ne? Ja, samo ja, malo. Ja, dober dan. Fišer. A, od Miheca ste? Od Mihe, ja, ne Miheca. Ja, prosim. Ja, tu zgleda napaka, spričevalo. Napaka? Ja, tri slovenščino, ma. No, ne vem, če vete, jaz njegova razredničarka pa tudi slovenščino glih učim, tako da vam lahko z prve roke jaz povem, da tak sem kar prste fejs na široko dala, ne, za to trojko, da smo skozi pogledali, ker drugače pa je zelo pridno učenec, to pa je res, ja. Kaj na široko? Miha bi jala v knjige pisal. Kaj ste vi normalni? Kaj ste na široko davali? Na široko vi davajte, ki drugi? Če te tak me rekla, pa ne bi rada zdaj bila hudobna, ker zadnji dan je pa vse bolj kratke knjige bi on pisal, ja. Kaj Cankar pa Vojna in mir sprve napisal, kaj? Vojna in mir nima veze s Cankarjem. Primer sem dal. Slabi primer. To je moj primer, ni slabi. Neko komisijo zahtevam, ker ne more imeti trojke. Slovenščino. No tudi matematiko, mat večer. Ja, se grem dalje, pol jaz. Grem jaz pol dalje, onemo butlo, kaj matematiko, tu či. Odkar sem njemu dal prek, ja, narajmo več za dopust kredita, emat. Tak je dober matematiki. Kaj gledaš ti? Nič, jaz sem prišel samo z radija. Čute, jaz ne vem točno, kaka je situacija, ampak morate vedeti, da matematika ni zdaj nujno z realnim življenjem povezana. Kak ne, če kupiš telefon za 200 pa 300, pa daš, to je matematika? Ja, no, zdaj, če se bo ukvarjal s prodajo telefonov, v osnovi niti matematike, niti slovenčine, ne bo nekaj rabo, ne? Vse bo rabo, pa kaj mislim, vete, kak je on razgledan? Pa ne zdaj, da svojega sina preferiram, on je zdaj z prve vejo, kjer je glavno mesto Danske. Ko ne verjamem, da vi vete. Gospod Fišer, gledajte, mogoče ni zdaj pravo mesto, pa pravi čas za te debate. Pet me bom naredil. Ne morem mu jaz... Miha, sem pridi. Kada? Suzice, tu bo ve, da popravi ceno. Pa ne reč, ne bi zdaj, no, pravi vam ni mesto za to. Pa bolje za slovnico, so bile bolj težave. Miha, povej, to mi, vi, oni, pa to, kaj, kak je slovnico? Tako pravilno govori, da me sram v trgovino, zdi mi iti. Dobro, no, hvala lepa za vaš čas. Lepe počitnice želim. To je bila še ena zgodba. Raziskoval sem jo tudi Milan, od krivice do resnice.